Kakarika. Gremo na en dolg izletek z najnim novim avtočkom. Jaz se že ful veselim, da malo vidim še kaj druzga. Ja, ne vem, če bo glih vreme zdržalo, ker se nekaj nabirajo oblaki in je tudi vremenska napoved bolj slaba, ampak mi gremo vseeno. Ne, najprej greva do King's Cliffa in potem greva do Byron Bay-a, ali kako. Ful se vidva. Nobene koale, tako da več sreče prihodnič. Jaz sem se odločil, da meni je na tej Kabariti Beach kar tako zelo všeč, tako da se bova sem preselila, ne? Jaz bi bila kar tukaj. Pa še koale so tam nekaj pogosti. Ne, kako lepo. Kaj praviš? Tam bova gor imela hišo? Pico in sushi in greva na plažo jesti. Sva pa prišla v Byron Bay, torej cilj današnjega potovanja. Ful je difuzna svetlova, sploh ne morem gledati. Obožujem kavico.
ki je tako klad. Tako klad. Zdaj greva na svetilnik. Stara baba. Ampak ja, zdaj imamo avto. Drugače se pa tukaj tudi opazuje kite. Mogoče bova danes videla kaj, tako kot sva videla koalo. Je bilo zelo lep pohodek. Najprej se mi ni zelo dalo, ampak je bilo zelo vredno. Tako da Lukec, hvala, ker si me pelil na tak lep izletek. Bilo je zelo lepo, no, kaj ne račem. Ima tak poseben vibe, ta Byron Bay, ne? Tako. Greva pa domov. A veš, tako ko hodeš čist noč hudega sluteč in pol kar naenkrat tu se v sekundi uščija. Še dobro, da so lahko 3 metre pred gražno hišo. Ja, čist bi bilo mokra. Čist. No, takole. Mi dva te stresne dneve preživljava tako, da se odpeljeva na kakšen krajši izletek, da vidva še malo okolico in da malo preusmeriva misli. Zakaj je tako stresno? Še vedno iščeva stanovanje, jaz še vedno iščem službo.
Tako da ja, večino časa preživiva na računalniku. Moja želja pa seveda je, da bi nekako našla službo v okolici, kjer bi tudi stanovala, da prihranim nekako na času in tudi, da se ne vozim iz enega konca Gold Coasta na drugega. Ja, bomo pa videli, če bo to možno. Hvala, ker me spremljate, spremljajte me še naprej. Se vidimo prihodnjič, ko vam bom pokazala še kaj več, kako je z iskanjem službe in stanovanj. Do takrat pa uživajte in ja, se vidimo kmalu. Čau, čau! GoPro, go for hiker.